Prva tekma turnirja, v domačinu, vedno pričakovana težka tekma. Ampak ko je tekma šla, v 60 minutah bolj smo rasli kot ekipa. Vice, da smo nekaj mešali zapadni in starejših igralcev. Druga tretjina je dosti strgana, glede na to, da je sodnik dosodil kar nekaj prekrškov v korist domačina, ampak smo vse uspešno obranili. Zadovoljen sem z vsem štenim dotorkam. Mladi so se dobro vklopili v ekipo in jaz mislim, da so bili danes boljša ekipa, zasluženo zmagali. Jutro pa spet nova tekma, nov dan in v redu, da smo šli, da gremo v naslednje tekme za to popotnico za zmagali.